predstavitev vozila Seat Leon letnik 2021 z 24.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni ravnac je odlično ohranjen, vložilnik ter vzmet zadaj levo sta tehnično brezhibna. Vložilnik ter vzmet zadaj desno prav tako v odličnem stanju. Rezervar za gorivo je brez praska. Ponjavi na levi in desni strani vozila sta odlično ohranjeni. Ponjava pod menjalnikom in motorjem je odlično ohranjena. Končnik, manšeta, roka ter stabilizator levo spredaj vse komponente v odličnem tehničnem stanju. Prav tako odlično ohranjene vse komponente desno spredaj. Prednji odbijač je brez prask, odlično ohranjen. Platišče desno spredaj brez praske v odličnem stanju. Pneumatika ima letnik izdelave leta 2020. Pneumatika ima še 8 mm profil. Prag na desni strani brez prask v odličnem stanju. Platišče zadaj desno prav tako odlično ohranjeno. Letnik pneumatike je 2020. Pneumatika ima še 8 mm profil. Zadnji odbijač odlično ohranjen, brez prask. Platišče zadaj levo odlično ohranjeno. Letnik pneumatike je 2020. Pneumatika ima še 8 mm profil. Prag na levi strani je popolnoma brez prask. Odlično ohranjeno platišče. Desno spredaj. Letnik pneumatike je 2020. Pneumatika ima še 8 mm profil.